Intimno, ekskluzivno, po Rarëport. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami novinar in urednik Bojan Traven. Pozdravljen, Bojan. Dobar večer. Velik studio si dal že skozi, ne? Ja, veliko, ja. Bil, ne? Tega še nisem. Tukaj sem prvič, ja. In kako se ti zdi? Ja, v redu, tako, v redu. Tako tu si, ja. V redu, scena, scenografija funkcionira. Aha, ja. Si mislil, da ja. Bolj, kako? Ne? Ja, ne, sto je udoben, tako sto je udoben, se vidim. Ja. 40 minut boš gor, ne? No, v redu. Okay. Poglej, dolg časa se poznava, ne? Ja. V novinarstvu si že od nekdaj bi šlo k temu reko, čeprav si tako srednja generacija, ne? Ja, 20 let v resnici, ne? 20 let, aha, pa se zanima, kaj te je potegnilo, zanima, kdaj in kaj te je potegnilo v novinarstvu? To je bila kar odločitev v bistvu že od malega, ne? Jaz sem že v otroškem programu Radija Slovenija, sodeloval z njimi, vodil otroške oddaje, sodeloval pri tistih znamenitih delavnicah Mance Košir, novinarstvu pomaga lastna glava in potem je to bila pač neka spontana odločitev. In je kar to teklo, ne? Kar teklo in je odteklo. No, teklo. To se pa kaj, si na nek način kadar Mance Košir, kako? Ja, veliko, sem rekel, jaz sem velik tet, jaz sem velik tet pa stricov, ne? Ker včasih se mi zdi, da so se z novinarji še malo bolj ukvarjali. So bili mentori, to se mi zdi danes en velik problem, ne? Ker mlad novinar, ki stop v to medijsko prizorišče, pravzaprav ne ve nič, ne? Se fakulteta mu tudi ne da tega in je zelo pomembno, da imaš kakšne mentorje, ki ti brezplačno predajajo znanje, posebej to obrtno znanje, ne? Televizija pa sploh poseben medij in obrti se moraš posebej naučiti in je zelo fajn, da imaš kakšnega teta. Pa teto a, in ena od teh je bila Manca Košir? Ja, seveda, pa polno jih je, ne? Pa potem je recimo Tanja Pirš, na radio, ona je bila urednica takrat, bila je poročena z Janezom Piršom, ne, s tem znamenitim novinarjem, on mi je veliko pomagal, potem pa, ko sem prišel pa na nacionalko, je bila pa prva takrat Ljerka Bizil, ko so jo ravno odrezali z informativnega programa, pa prišla na regionalni program ljubljanski, kjer je bila ta mulerija zbrana, me zelo veliko obrti naučila, pa kasneje sva z Lidijo Hren postavljala Tarčo, sva veliko raziskovalnega novinarstva, ne? Lidija je zelo dobra pri tem. Pa je pa to obdobje Pop TV-ja prišlo, tam so bili pa zunanji svetovalci. Tam aha, so tam na komercialnih medijih niso mentorji, ne? So, kako praviš temu, svetovalci? Svetovalci, tam ja. So svetovalci, drago plačeni in se jih splača izkoristiti. No, jaz se spomnim enega. Ameriški predvideva. Ja, imeli smo mi enega, se tega hočemo imeti, Jacques Desus mu je bilo ime, takrat na začetku 95. leta je bil. Je bil zelo drag, tako mislim, da je bil samo en teden takrat na Pro Plusu in je zelo veliko stvari razložil, mislim, da je bil po francos, po američan, nekaj tazga in je razumel, kaj se mi tukaj gremo, ne? Da to ni klasična ameriška televizija, da to ni Fox News in da moraš ta ritem, obliko, obrt malo prilagoditi tem evropskim televizijam, ne? Ker imaš ti pač dva načina poročanja, ne? Zelo ameriškega ali pa tega kontinentalnega spravam, ne? Recimo, ker so Nemci dosti bolj konzervativni in pri nas je neka mešanca, bi bila čist fajn. Lahko zdaj to recimo gledalcem poveva, kaj to pomeni kontinentalni način, ne? In, ja. In ameriški način poročanja televizijskega? Bova rekla, tako, ne, na prvo žogo. Tako, ameriški, da bomo razumeli, ne? Ja, ameriški način je ta, da je vse skupaj skozi cel prispevk je vse čas v gibanju. Ampak mislim, govoriva o informativnem. O informativnem, ja. Jaz se izključno z informativnim ukvarjam, ne. Da je recimo cel prispevk v gibanju, da novinar med raportom hodi, da je veliko tega tako imenovanega reality, ne, to, kar smo mi v bistvu takrat na svetu začeli vzpostavljati, da novinar teče, da ta kadr kar pustiš, ko novinar teče za recimo kakšnim sogovornikom in to pustiš 30 sekund in novinar opije za njim. Kontinentalen je pa ta nemški konzervativen, je pa bolj na kredibilnost in daje bolj na vsebino slike. Ne? Ni tako zunanje ekspresiven, ampak je bolj notranje. Ne? So pa mirnejši kadri v prispevku, ki več povejo, a ne lahko, mora biti pa zato tudi snemalc toliko bolj usposobljen, pa novinar mora več vedeti, in bolj dajo težo vsebini, ampak vse pa mora biti atraktivno. Ne? Tukaj imamo mi problem, če je komu prišlo zdaj na misel, recimo primerjava med Pop TV-jem pa nacionalko, ne gre za to, ne? Sploh ne gre za to.
Ker posod mora biti stvar, televizija je atraktiven medij, ne je vizualen medij. 60% je slike, 40% je pa vsebine. In mora biti stvar privlačno in atraktivno narejena. Ampak se ta tek kamer malo, ne, oziroma novinarjo, zdaj za tačami, ne, za subjekti, pač poročan, to se zdaj tudi dogaja na nacionalni televiziji. Ne, seveda, ne, ampak kasa, zdaj, kje je ta meja? Ne, se jaz pravim, da ni en sistem, sem ena forma pa druga forma za komercialne, pa ena za nacionalke. Se mora biti nek mešan sistem, sem predvsem mora novinar pa urednik vedeti, zakaj to počne. A ne? Da se tega ne počne kar tako, zaradi forme same, ampak da ima to neko težo, da ima to neko vsebino, a ne? Ne, da tega ne zlorabljaš. Ti si bil sicer zdaj, skozi v televizijskem novinarstvu, imel si nekaj izlet ne? V časopisno, oziroma v revijalno novinarstvo. Ne? Mislim, da si bil tam eden od urednikov revije Mars, ne? Če se ne Ja, bilo je zato, ker meni nihče meni v službo vzel. Ne? Mene so že trikrat nagonili z različnih televizij, malo zaradi dolgega jezika, pa zaradi tega, ker si pač ne pustiš imati te svobode, ker se mi zdi izjemno pomembna, tudi tak človek sem. In nisem nobene službe dobil in takrat me Igor Savič na delo revije vzel delati ta Mars. Ne? Sem šel v ta revijal, tako da sem tudi to spoznal, se mi zdi fajn, je bila prijetna izkušnja, seveda je pa Mars propadil. Ne? Kaj, ja, ampak recimo, da bi še Mars obstajal, bi še bil tam, koliko te jaz poznam, se mi zdi, da si malo, kako bi rekel, prehiter, ne? Prehiter. Za revijo, ki izide enkrat mesečno. Ne? Ja, res je, ja. Ne. Ta dnevno informativni ali pa tedenski program ali pa kakšni dokumentarci, televizija je ne, nekaj, kar pa znam delati in to je moj poklic. Ne. Če 20 let vlagaš v to noter, pa to znaš in se da še kaj razviti. Ne? Zdaj je vprašanje v tem medijskem prostoru, koliko se da. Ta trenutek, ampak jaz sem prepričan, da bo še prišel čas, da se bo še kakšni novi formati ali pa drugačni formati razvijali. Lej, ti si zdaj, star si kaj nekje med 40 in 50 let? 40, letos sem 40. Kateri generacije recimo, slovenskega novinarstva se ti prišteváš? Ne? Nisi ran najstarejša generacija, če si 20 let v mediji, nisi spet ta mlada generacija, ne? Informativnega programa, ki jih skozi videvamo, ne? Bomo rekel, v teh terenskih prispevkih. Kam se ti prispevaš? To je generacija, ki je vstopila v medijski prostor v bistvu po osamosvojitvi. Mi smo po osamosvojitvi vstopili. Tam 90, 91, 92. Ja, 92, ja, 91, 92. Takrat smo vstopili v ta medijski prostor. Ta medijski prostor je bil takrat izrazito odprt, zaradi tega, ker ne, če se spomniš tistega famoznega, da bo frčalo perje, so se vsi ti nekdanji novinarji, uredniki nekako malo umeknili, takrat je vseh je bilo precej strah, ne, velika večina ljudi je bila takrat v partiji. Ti misliš to Janševo izjavo v parlamentu, ne? Ja. Ne, malo ljudi je bilo strah, se so bili glavnom vsi tudi v partiji, ne. Na televiziji je bilo takrat ena skupina ljudi, če se spomniš, koncu 80-ih, ki je bila izrazito proliberalna, svobodomiselna in so počeli stvari, ampak so se oni na neka uredniška mesta spakirali in je kar naenkrat nastal prazen prostor neke nove generacije in se jaz spomnim tiste generacije, to je bila generacija, v kateri smo bili recimo Manica Janežič, Ambrožič, Uroš Slak, potem sem bil jaz, Rajko Gerič, Metka Lanšček, ki je danes na zunanjem ministrstvu ne? In ta generacija, Jože Možina je bil zraven. In ta generacija je takrat pod vodstvom, takrat je bil urednik Lado Ambrožič, ki smo ga vsi neizmerno kritizirali, smo bili vsi tam med 20 pa 30 let, ampak se je skazali, da je bil potem na koncu eden boljših urednikov. Nam je pustil gledalce in poslušalce. In se je skazali, da je bil eden boljših urednikov, pustil je veliko svobodo. Razumel je, zakaj gre, razumel je, takrat so se začeli tudi na televiziji raziskovalni prispevki, ker spodbujajo raziskovalno novinarstvo. Pustil nas je takrat, da gremo na teren, ne, takrat je bila še kar precej pestro na Balkanu, smo hodili na Balkan, smo se tam naučili poročanje, ker prišli tudi v stik z drugimi televizijami, pa s tem elementarnim poročanjem. Je, v vojni si ne zmišljuješ zgodb, ampak v resnici poročaš o tem, kako si preživel dan. In te generaciji se. Ne? Potem so pa to generacijo, ki je enostavno bila zelo močna, ta skupina takrat znotraj nacionalke je bila zelo močna, vse smo si prvoščili. Ne? Jaz sem se spomnim v enem tripu Drnovška obtožil, da vabi, ki je Clinton prišel, ne? Da kaj zdaj tega Clintona vabi, ne? In ki nam bo predaval o človekovih pravicah, ne? Najprej sam poskrbi za svoje človekove pravice. Zelo veliko je bilo te svobode. Pa so nas pa to razhajkali, ne? Normalno, ko smo enkrat bili premočni, se je pa to pol ta skupina razhajkala in je vsak pol začel svojo kariero. No? In te generacije pripadamo. Od teh, ki si jih zdaj naštel, ne? Da pozapravo recimo samo Uroš Slak pa ti, ne? Za nekaj časa odšla na Pop TV. Ne? Vsi ostali so pač ostali nekje tukaj, ne? V okviru nacionalne televizije, Metka Lanšek, sicer na zunanjem ministrstvu, tako dalje. Ja.
pa slabše to kasneje. Jaz sem v bistvu takrat šel 95, jaz sem bolj človek izzival, ne. In se mi zdel prav neki, se nekaj naučiti novega, probati nekaj novega. In takrat je Perič prišel naokrog in je rekel, daj pet, ne. In sem šel, ne. In potem sem tam bil, sem se vrnil nazaj na nacionalko in poslal s Slakom v bistvu te drugo rundo, ko sem se jaz vrnil na Pop TV sodelovala. Kdaj ste pa začeli s Slakom tako sodelovati? S Slakom sem bila na začetku konkurenta, ko sem jaz bil na, ampak taka zdrava konkurenta, ko sem jaz bil na Pop TV-ju, pa on na nacionalki sem midva v bistvu iste teme, sva iste teme poročala, ne, se pravi ta first news, ne, te začetne kot novice, potaja, ne? Kako? Kot reporterja. Kot reporterja, ja, za dnevnike, za 24. Kdo nekoliko daljši odgovor, pa te moram prekiniti, ko mora iti na oglase, okay. Pa se je potem vrnemo, ja, oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z novinarjem in urednikom Bojanom Travnom. Prej sem pozabil povedati, da pa se itak vsi vemo, da delaš zdaj na tretjem programu TV tako Slovenija, ja. Ne? Pri Ljerki Bizil, ne? Pri Ljerki Bizil. Eni od tvojih bivših mentoric. Ja, ne? Tako. Dobro, začela sva govoriti zdaj okoli začetku prijateljstva, oziroma tega, ko bi rekel, televizijskega prijateljstva z Urošem Slakom. Ja, mi da so bile na začetku konkurenta, ampak zdrava konkurenta, se mi zdi, jaz sem delal za 24 ur, on je delal za dnevnik, približno iste teme sva pokrivala, te začetne novice, neke politike, pravosodje, policijo, ne, ta kriminal, večjega formata in sva si kar konkurirala in sva postala potem, ne, kolega, ne, sej smo konc koncev vsi kolegi in potem seveda kasneje skozi leta pa tudi prijatelj in potem je tudi en kos poti, ne, zadnjih 10 let v bistvu sva precej intenzivno sodelovala skupaj v projektih. A ne? Zdaj, ko praviš prijatelja in konkurenta, ne, oba sta delala prispevke na terenu, drži, ja. Ne, tako kot vidimo, da je skupina novinarjev. Ja. Koliko pa je zdaj tukaj, kako bi rekel, te konkurence, prerivanja za izjavo, za informacijo? A zdaj? Zdaj, ja, recimo, in koliko je prijateljstva? V tvojih časih, no? Mislim, v mojih časih je bila ekskluziva kar nekaj vredna, a ne? Ampak ekskluzive v bistvu nikoli ne iščeš pri politikih, a ne? Pri izjave, da boš prvo dobil, ampak pri informacijah. To je bistvo, ne, da ti pripelje svojo zgodbo, saj tiskovna konferenca je vsem namenjena. Ne. Takrat je bilo, če se spomniš, je bil ta trg... Medijski teoretik itak pravijo, da tiskovne konference so stiki z javnostmi. Ne. To je vse, kar pač povedo, ja. Pa politiki je to njihov PR. Ne. Tako, ampak lahko pa vprašaš. Lahko pa vprašaš, vprašaš nekaj več, ker ti nekaj več veš, ne. In ga potem lahko recimo ne, v ta sistem kahle, da se recimo kakšen minister politik usede, ne? Ker ti on ne ve, da ti nekaj veš, pa da imaš ti že neke dokaze, pa on še vedno govori neumnosti v resnici, ne? Pa imaš ti zadej že papirje. Ne? Če pa mi da se verjetno še spomnijo časov, ker je bilo sploh nenavadno, če si nekaj vprašal na tiskovni konferenci. Absolutno. Ne? Kaj še le, da bi vprašal nekaj, kar ni bila strogo obvezna na temo tiskovne konference? Seveda, pa si se nam prepovedali, ne? Se so nam tudi prepovedali, se spomnim Kacinove tiskovne konference, ko je bilo to, takrat so bila ta znamenita poročila računskega sodišča, ki so bila še tajna, pa to je bil čas tehle gospodarskega kriminala, teh dosijajev Romane Logarjeve, če se spomniš, bivšega SDK-ja, takrat so tiste zelene mape, ne? Pa računsko sodišče je imelo še tajna poročila in tam noter, ne? Tam smo se naučili ta denar slediti, ne? Se tega mi nismo znali, ne? That followed the money. To, kar je bistvo raziskovalnega novinarstva in se spomnim Kacinove tiskovne konference, ko so bili vsi bledi, ko so s Slakom skupaj prišla, ne? Ker so oba imela to, pa so odinjali za konkurenčne. Direktor Rada za informiranje, minister za obrambo? Minister za obrambo je bil takrat, ja, to so tiste znamenite njegove, Chanel pa helikopterske vožne na Krvavc pa to. In je bilo neka balonarska tiskovna konferenca z nekim tujcem in nama niso dovolili, ne, vprašati ali pa spomnim se, ko so mene poslali v Brusel, na neko izobraževanje za NATO in je, pridem nazaj in Drnovšek imel neko izjavo in se meni zdeli tist NATO, se rekel, leto, se pa mi zdi, da je treba postaviti vprašanje referenduma, ne, sej takrat je še veljalo, da bomo mi kar to šli brez referenduma pa tako in da ne se ljudje odločijo, ker to pa res mora biti neka družbena debata in ne se ljudje odločijo in jaz se spomnim, vprašam tam v parlamentu, ali kje, ne, Drnovška, kaj pa, ne, kaj pa vi mislite, da bi bilo potrebno referendum in jaz mislim, da bi bilo potrebno, me šefica kabineta Stabejeva kar fizično predstavila iz enega konca na drugega. Ne. Fizično?
Fizično me je predstavljal, ja, ja, ampak potem se je to umiril. Ne. V bistvu, zdaj sem bil v šoku, pa sem mislil, da, tega, da, da smo s temi stvarmi upravili. Ne. Se to sem te hodil zdaj, verjetno misliš povedati ta, ta, ta pripetlaj za Alenko Bratušek. Ja, ne, ka, ko so mi te mikrofone... Zdaj, če vidim preskok, ne, ja. Ti si bil med da pripečen, ne, da postaviš vprašanje Alenki Bratušek glede Mercatorja, ne, na eno njenih prvih tiskovnih konferencij. Ja, jaz, jaz sem imel dve tiskovni konferenci z, z gospod Bratuškovo, ena je bila mislim, pri... Dve. Ti nisi prišel, mislim, ja, prišel, ja, mislim, dva so. Očenja na tiskovnih konferencah. Ja. Tam sem bil, ta prva je bila takoj po izvolitvi, ko sem jo hotel vprašati nekaj v zvezi z Jankovičem, pa ne vem, še, še s čim. In takrat jaz prvo vprašanje postavim, a ne, in kar naenkrat pridejo tisti v oblekah, ti, ne, ki jo spremljajo. In, kaj mišli, varnostniki? Ja, ti ljudje iz urada za komuniciranje. Ja, svetovalci, tem, to, svetovalci. Neki, ja, neki pač neki ljudje pridejo, ne, neki mladi, lepo oblečeni, in, mi, in ne, mi mikrofon spolijo. Ne. Iz rok. Iz rok, ne, da ne boš drugega vprašanja, ker pomembno je danes, da imaš mikrofon, ker pol ti danes govoriš, kot da bi kričal nekaj, ne, ja, ja. Ne, te neben ne sliš. In mi spolijo, jaz čisto v popolnem šoku. A ne. In se rekel, no, zdaj so se pa začeli ponavljati, kot da je zgodba izpred 20 let, kako se je to včasih počel. In potem se zgodi ta tiskovna konferenca v zvezi z Mercatorjem, jaz pridem z vsemi temi informacijami, oni so vedeli v vladnem kabinetu, kakšne informacije jaz imam, ker sem že to prej preverjal. In jo želim, in jo, komaj dobim vprašanje, gospod Lajovc ni mogel reči, ne, da mi ga ne da, vendar sem z nacionalne televizije pa po tej kilometrini, dobim tisto vprašanje, jaz vprašam in potem začnejo spet tisti, ne, gospodje, ne, prilesti proti meni, da je mikrofon, ampak sem pa že vedel, ne smem tega mikrofona, medtem, ko je ona odgovarjala, a ne, smo se mi v bistvu puljali za ta mikrofon. Ne, in potem je moj snemalec... Pulili za mikrofon za svetovalci, ne, ne da ja, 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 svetovalci, ja, ker oni so mi ga hoteli vzeti. Ne. To je nekaj, kar se nikoli ni videlo na, na tisti tiskovni konferenci. In potem je snemalec prekinul se skupaj in je dobesedno mal, če bi sem zelo odkrit, mal udaril tega enega izmed teh svetovalcev, ki mi je hotel mikrofon vzeti in je rekel, da mu kadar kvar, ker je videl, kaj se dogaja. In potem so se oni umaknili. In sem smel še vedno mikrofon in to je bilo bistveno in potem je ona odšla in sem jim samo še drugo pod vprašanje postavil, ne, dejte nam dokaze, ne, dejte nam pokazati ta zapisnik tistega sestanka. In ona je odšla, ne, in jaz sem bil kar malo v šoku, jaz sem rekel, kaj tazga pa že dolgo, ne, ne, mislim, sploh pravzaprav še tega nisem doživel, no. Ampak včasih, veš, včasih, ja. Bojem, včasih so biti ostali novinari, ne, predvsej ne voljni, če je kateri izmed novinarjev postavljal ja, to pregledno ja. Vprašanje. Ja, ja. Jaz se spomnim enega primera še pred kratkim, ko sem bil na tiskovni konferenci nogometne zveze. Na ja. Brdo pri Kranju. Ja. Sem, zdaj še mu predsednik Aleksandar Čeferin začel postaviti vprašanje okoli Katanca, selektorja, Stojanoviča in tako dalje. In sem kar slišal, da enkrat mrmranje ostalih kolegov, kaj pa se zdaj grem, ne, pa se to ni tema, pa dajmo skupaj stopiti, pa vse te stvari. Ja, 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 nacionalni interes mal vrat. Nacionalni interes, ja, ja da vidim. Mal vrat nacionalni tako, interes. Ampak zdaj tega med novinarji, ki pokrivajo politiko, več ni, ne? Ne vem, jaz se spomnim recimo enega zadnjih takih primerov je bila, bila ta afera Ultra. Ko sem jaz Ano Turk Golobič, ja, ne? Ko smo mi razkrili takrat na svetu na kanala v Ato afero Ultra, ko smo mi dobili z Nizozemske ta papir, uradno, ne, preko uradnih inštitucij, kjer se je skazal, da je Golobič solastnik firme in jaz tisto vidim, vem pa, da je takrat imela ultra tiskovno, spomnim se, da je imela tiskovno konferenco in sem jaz Ani, ne, takrat kot urednik rekel, Ana, mi tega, to je prevelika zgodba za tako mali program, kot je naš, a ne, mi tega ne bomo prenesli, mi moramo to deliti z ostalimi. Zato boš ti njega spraševala. Kaj pa si bil tako, preko samo kritično? Zato, ker je Golobič je takrat eden najmočnejših ljudi v državi in to, da si jaz zdaj, da samo mi... Dobro pokrite medije imel. In dobro pokrite medije je imel. Ne? In je prevelika zgodba, ne? Nismo njega ne vlaži ujeli in so enostavno zgodbe, mi jo imamo, mi smo edini, ki imamo papir, mi smo edini, ki vemo, zakaj gre, a ne? In je enostavno, mi rabimo potrditev z druge strani, a ne? Da jih dobimo v tako imenovano kaklo, a ne, da oni potem priznajo. A zato je idealna tiskovna konferenca? In zato je idealna tiskovna konferenca in zato mi ne bomo čakali te ekskluzive, a ne, ampak bomo to na tiskovni konferenci upravili. In takrat je Ana Turk, jaz pogledal tudi to surovino in to, to želim povedati, ne, je začela spraševati, ampak ni na začetku povedala, kaj mi vse imamo in kaj mi vse vemo, ampak je potem sistem ukahle. Ne. Vedno bolj je, mislim, da je bil takrat Urbanija, ne, direktor, padal noter. Gregor Veznik se mi bi. In je bil problem, ne, da so ostali novinarji, jaz sem bil zgrožen na tem, ostali novinarji ne, šli na mesto, da bi razumeli, kaj zgodba, ker na koncu je zgodba razkrila, ten sredi tiskovne konference, so kritizirali Ano Turk
kaj se pa zdaj ona spet gre, ne? Ker ona pa je sploh rada spraševala, kaj se spet gre, dej gremo domov, gremo domov. Ne? In jaz sem bil zgrožen, se rekel, to je zgodba leta, a ne? Rus se enega najmočnejših politikov v državi, novinari se pa razburjajo na Ano Turk, ne pa da bi razumeli, kaj pravzaprav se dogaja. Ampak Bojan, zdaj, pač moram ti povedati, zdaj, te časi so zdaj sicer za nami že, ampak poglej, ko si bil urednik sveta na kanalu A, ja. Ne, in ko ste začeli, bom rekel, tudi ne, v televizijskem smislu to vrstne zgodbe, ne, ja. Sem jaz včasih na novinarskih konferencah opažal, ne, da dejansko so novinari sveta na kanalu A bili precej nepriljubljeni, ne, tudi se strani novinarskih kolegov, ne, ja, si predstavljam. Tudi celo s sestrske televizije Pop TV, ne, si predstavljam. Ne, ravno zaradi teh vprašanj, če da se preveč agresivni in tako dalje in tako dalje. Ampak vse novinarske konference so temu namenjene, ne? Ja, absolutno, ampak kako si pa to, kako si to zdržal, bom rekel, te stvari? To ni sicer prijetno, ne? Tudi verjetno za novinarske kolege to ni prijetno. Ne, ampak to so bili mladi ljudje, ne? Jaz sem jim povedal, da novinarske konference so zato, da se sprašujejo, da jih bodo drugi kolegi, ker so, ne, mogoče bi imeli radi več malo prostega časa, pa bo problem, ker bomo potem mi nekaj objavili, pa pol se veš, kako to gre, ne? Ti nekaj na požari objaviš, potem pa cela Slovenija se zaveli za tem, čim, ko imaš neko pametno zgodbo, ne? Ker se veš, pomankanje zgodb je ta trenutek, zaradi tega, ker... In hkrati inflacija zgodbic, ne? Zgodbic, nekih ja, malih ja. Zgodbic, ne? Ampak pravih zgodb je pa malo, zaradi tega, ker se ljudje premalo potrudijo, ne? So preslabo plačani, malo negativne selekcije, malo uredniki ne vejo, zakaj gre in... smo pol tam, ne, in so samo prepisovalci nekih tiskovnih konferenc in je bilo logično, da se bo to zgodilo, ampak to so bili mladi ljudje, ki so šele se vzgajali in so seveda to razumeli, je lažje, ne, če ti greš z nepopisanim listom papirja. Naj novinarski kolega Uroš Gorbas, ne, trenutno urednik spletnega portala na Plevecijol, ja. Pravi, ja. Da včasih, ko prebere kakšno zgodbo kje, ne, pravi, da slovenski novinari običajno ne znajo, nočejo ali ne morejo takšne stvari objaviti, napisati, karkoli. Doskrat se to še vedno dogaja, ne? Da je leta ja. 2014. Ne? Ja, seveda se. Sej medijski prostor v Sloveniji ni del rešitve, ampak jaz mislim, da je del problema za to krizo. Nazadnje sem recimo to opazoval zdaj v primeru te pametne sreče Petra Vilfana. Ne? Ja. Smo to relativno zgodaj objavili, da je pač vozil vinjen, ker smo imeli policijske informacije. Ne? Ja. Ampak sem spremljal te, kako bi rekel, te mainstream medije, ne? Mm-hmm. Delo, dnevnih, televizijo mm-hmm. in tako dalje. Oni so informacijo o nesreči objavili šele potem, ko je Peter Vilfan priznal, tudi jaz sem to opazil. Priznal, da je se je res zaletel, da je bil vinjen in tako dalje, tako dalje. Ja. Čemu to pripisuješ? Strahu, pa medijskim spinom. Ta trenutek je medijski prostor izrazito naravnan medijskim spinom. In uredniki in... Kaj to pomeni medijski spin? Medijski spin je to, da si neka skupina ljudi, a ne, ki misli, da... To je sicer, da, ali pa neka agencija... Takma, ki se kar naprej pojavlja, ne? Ja, ampak ja. Ne, neka agencija, ki jo ima vlada, ali pa neka politična stranka, ali pa neka grupacija, ne je to neko skupino ljudi, ki jo lahko uravnava medijski prostor, ne, se to so agencije, ne, se to je posel. To je legitimna zadeva. Legitimna, popolnoma legitimna. Želi neko informacijo na ta ali pa drugačen način spraviti v medije in jo seveda tudi interpretirati na ta ali drugačen način, a ne, recimo. In potem temu zdaj lahko podležejo novinarji in se tega držijo, tega spina in točno to počnejo, a ne? Ali pa spremejo to informacijo, ampak delajo po svoje. A ne? In ta primer ali pa to, kako je v bistvu zdaj Slovenija uspešna, pa kako gre gor, je tak tipičen primer medijskega spina. A ne? Ker vse, če ljudi pogledaš, ali živijo kaj boljše, ne živijo nič boljše. Ne? Ne? In zdaj tiste dve številki in potem je pa cel halo. A ne? In to je medijski spin. Jaz se mi zdi, da v zadnjem letu smo začeli verjeti tem medijskim spinom. A ne? In tudi politika, ker je problem, je začela tem medijskim spinom verjeti. Ta mislim, lastni medijski vladi, spinom. Lastni ja, medijskim lastni spinom. Ne? Se, to je ta anekdota z Borgnom. Ne? Mi zdaj verjamemo, da smo res Borgen. Ne? Zakaj pa misliš, da kako je, ta novinarski sloj pristaja na te medijske spine? Kaj je to? Strah pred izgubo eksistence, ali politična pripadnost, ali kaj tega? Jaz mislim, da je prva stvar, ki je veliko neznanja. A ne? Velik neznanja. Veliko neznanja pri novinarjih. A ne? To so mladi ljudje, podplačani in se nihče z njimi ne ukvarja. A ne? Pri urednikih je drugo vprašanje. Uredniki imajo izrazito, veliko urednikov ima neko politično preferenco. A ne? In to vemo, nekam grejo dominantni mediji izrazito na levo. In zdaj, če si videl po nastopu Alenke Bratušek, ne, kakršnekoli kritične misli so, ne, z neko intelektualno distanco so pravzaprav zamrle, ne, v dominantnih medijih. In v bistvu ste... Medije, kaj to misliš, delo, pač časopise? Ja, časopise pa, javno televizijo, a ne, pa recimo Pop TV tudi, a ne. In to je bila tako, ne, zdaj pa se moramo vsi za roke prijeti in zdaj pa mi moramo, a ne. In a si, ne, si predstavljaš, kaj je Alenka Bratušek prihajala z izrazito liberalnimi idejami, a ne.
In ker je mogla, sej drugače ne gre, a ne, danes v Evropi, se ni nihče nič spraševal, a ne, a je to prav ali ni prav, ampak to, smo, to so vsi tako nekritično, nekritično sprejemali, nekaj, kar so še isto stvar, ki so še recimo nekaj mesecev nazaj, ko je to recimo desnica predlagala, ne, ne izrazito, izrazito kritizirala. To bi človek razumel pri politikih, ne, da se tako obrnejo, ne, težko pa to razumeš pri novinarjih. Ja se pravim, da smo mi del problema, ta trenutek, a ne. Novinari in medijski prostor v Sloveniji je del problema, ker je to tako nekritično, zdaj pa ne, samo da ne bo Janša, zdaj bomo pa tudi mi to, a ne, in zdaj se moramo vsi z roke prijeti in bomo mi to podpirali. Ne. To so mi vsi tako nacionalni interes, da je bal branimo. Zdaj, ampak, pa treba pa, ampak ni to malo, bom rekel, nenavadno. Ne, to je bolano. Ne. Ja, ja, ampak recimo, da se to hkrati dogaja, kako bi rekel, tam, kjer bi šlo še nekaj razumel, ne, v mediji, ki so državni, pa vladni lasti, ne, recimo, ne vem, nacionalna televizija, ne, ki pač... Ja. Pač aktualna politika ima nek prevladujoč. Mislim, ravno javna televizija ne bi smela tukaj, tukaj parirati. Ne? Javna televizija si največ kritike lahko privoščili, zato ker mi v principu tega, bi si mogla, bi si lahko tega, mi strinjam, plačujemo, ja. Ljudje plačujejo naročnino ne? Za to. Ja. No, ampak ne? Da se to pojavlja v neku, tudi pa v medijih, ki so izrazito zasebni lasti. Ne? Ja, ja, zanimivo, ja. Ja, meni se zdi tudi zanimivo, pa jim ne bi bilo treba tega. Ker ni noben oglaševalski denar od tega odvisen. Ne, mislim, ja, vsi se sklicujejo nekak ne, na oglaševalski denar, pa na težave s tem. Pa tako. Ni to tako. Ne. Sej, če imaš ti dober rating, morajo pri te poglašvati. V vsakem primeru. Ne, to ni res. Ne. Če imaš ti gledano vdajo, ne, ali pa kredibilno vdajo, ki ima velik vpliv recimo v slovenskem medijskem prostoru, bodo oglaševalci prišli tudi državni. Ne. No, ti si takrat, ki si zapuščal Pop TV, ne, oziroma Pop ja. Plus, ki si zapuščal, si... posredno obtožil, ne? Pa dokaj neposredno obtožil vodstvo Pop-TV-ja, da podlega ne? Nekim pritiskom oglaševalcev, agencij, ne? Ja, predvsem tem političnim, spinom in tako dalje, ja, ne? Političnim, tem politično oglaševalskim lobijem, ne? Z imeni pa priimki. Pa kako si ti to čutil takrat, recimo? Kaj te nekdo poklical? A veš, kako se to začne? Ne, to se začne tako, mi smo zelo rastli takrat na svetu, na kanalu smo izrazito rastli in potem je bila neka ideja, da se to potem naprej razvije v celoten informativni program, takrat je že Slak prišel, ko smo ta trenja ukinili in da gremo zvečer na 10. uro konkurirati odmevom, a ne? In da imamo potem neka kredibilna poročila ob 10, neka analitična, pa ob 6 ta 6 o'clock klasičen news, a ne? Mislim, 6 o'clock news, ne, ne ob 7, ne? Ne, ta mainstream. Ne? In enostavno ti začnejo malo vedno manj denarja, a ne, da je ne, vedno bil večji problem. Ne? Mi smo imeli zelo slab budžet, pa glede na to, koliko smo prinašali hiši. Ne? Mi smo imeli rejtinge, mi smo imeli oglaševalce, mi smo zelo lep profit delali hiši, ampak ti začnejo recimo malo pri budžetu rezati, potem se tam pojavi nekdo, pa nekaj reče, pa to malo pazi, pa tam malo pazi, pa se pol tako, pa potem ne, si videl, da je šla stvar malo daleč, pa so se kakšne, recimo tudi novinarjem so se začele podtikati kakšne neresnične informacije, ker se je ne hotel na ta način obračunati z mano, zaradi tega, ker potem bi jaz mogel odstopati, a ne. In tako in pol vidiš, da se tega ne greš enostavno, ne več, ne, da je to brez veze in oni grejo svojo zgodbo naprej, tako kot oni mislijo, da je prav jaz pa bom svojo svobodo, pa svojo dostojanstvo obdržal in sem zato šel. Ne. Ampak sem pa povedal, zakaj gre. Pa je to, veda, in pa še znotraj hiše, ne, tam je bil Tomaž zelo nervozen. Ne, mislim, Pejovič. Ja, seveda, kdo pa. Ne. Tomaž, ja, je bil zelo nervozen, ker mi smo jih, ne, mi smo bili svet na kanalu, a je takrat že kdaj premagal 24 ur in to so bile pa tudi ta razmerja znotraj hiše. Ne. Kdo je zdaj del, pa kdo ni, pa kdo ima primat. Ne. Ampak če zdaj pogledaš nazaj, ne, se ni še konc svoje karijere, pa ne, še ne, ne, nazaj te moram vprašati. Ne, ja. Če pogledaš trenja, ne, ja. Potem svet na kanalu A, pa pogleda Slovenije. Ne, kaj bi recimo tako ti rangiral kot tvoj najuspešnejši projekt? Moj, ker sem bil najbolj... Projekti, ampak kot tvoj najuspešnejši projekt. Ja, meni se zagotovo zdijo pogledi. Pogledi? Ja, zadnja oddaja, ker se mi zdi, da sva naredila en velik napredek. Ker ti na komercialni televiziji veš, kaj moraš delati in moraš paziti na te rejtinge. A ne? In si večkrat nam smeš prvoščiti stvari ravno zaradi tega, ker pač loviš to a ne? In moraš se podlegati, in je logično, ne podlegaš nekim komercialnim temam pa tako. A ne? Veš, zakaj delaš, a ne? Moraš to pa to gledalce umeti. Na javni televiziji pa lahko ti narediš, ne igraš na rejting in tukaj sem jaz šel v zelo tvegano igro, ne? Ampak smo rekli, da dajmo kvalitativen preskok narediti, pri tovrstnih oddajah, pri izboru tem, a ne pri izboru gostov, ne, da niso skozi isti dežurni komentatorji in pri načinu obdelave, mnogo bolj kredibilno, dajmo narediti in se je skazali, da ljudje to
tudi hočejo in da gledajo. Na to sem ponosen, ker to takrat je bila ideja, da je treba samo žuta štampa, da to ljudje gledajo, ampak gledajo tudi resne teme, na ta prav način prijete in s ta pravo formo in zato sem tudi ponosen in se mi zdi, da sva odpirala neke relevantne družbene teme, tudi odpirala ne samo sledila, kar je bilo zelo pomembno, ne? Recimo to je ena taka tipičen primer, se mi zdi, ker je Slovenija v šok spravo je bila oddaja o lesu, o katerem se ni nič govorilo o lesu kot neke slovenski nafti. Zdaj bi bil spet pa se ne vdaja v lesu. Ja, in smo mi ljudem, to je bilo pol leta dela v tej vdaji, ker to bilo treba vse razumeti. Ne. To sem jaz hodil po gozdovih z gozdarji, da so mi to vse razložili, da se je sploh vedel, kje se krade, ne, da to sploh razumeš, kako se te stvari, kako se ta denar odvodnjava. In je dobesedno pretresla takrat Slovenijo, a ne, ker nihče ni vedel, da v bistvu imamo mi to in da je to toliko vredno, a ne, da je to v bistvu naše nacionalno bogatstvo in da imamo možnost in danes, in potem se to je postala družbena tema, ne, tako politike, javnosti in vse, in danes vsi o tem govorimo. Pred tem pa o tem ni nihče govoril, recimo, in tukaj jaz vidim vlogo javne televizije, ne? Ker ima tudi mehanizme, denar, da si lahko kaj tacga pravošče. Pa je tako, kljub nekaj višjim, ne, pa bistveno višjim rejtingom, ki ima Pop TV, ne, v primerjavi z RTV Slovenija, ne, ne, je še vedno, kako veko, prestižno vprašanje, ali delaš na nacionalni televiziji, ali ne. Še obstaja to, kot je bilo včasih med novinarji, ne, nekaj je Pop TV, ampak... Nacionalna televizija, nacionalna televizija. Jaz mislim, da na koncu, ne, če se hoče novinar kot posameznik razviti, ne, razviti do konca, mora potem na koncu pristati na javni televiziji, ker javna televizija s tem denarjem, ki ga ima, novinarju ponuja največ možnosti in tudi različnih formatov, ne, od pogovornih oddaj do novinarskih prispevkov, do dokumentarcev, do vsega. Ne, in ti imaš različne žanre, kjer se ti lahko razvijaš. Na komercialni televiziji bo pa to vedno omejeno. Ne, bo vedno ena pogovorna oddaja, v informativnem programu govorim, ne, en news, pa večeren news, pa en ta muzeični tedenski. In tukaj se bodo informativne oddaje bolj kot ne končale. A ne? To se pa moram jaz zdaj, ko pa je moram poklisati Tašo Pirc Musar, kako ne? Ja, če bo. Ja. Če bo, ja. Se vrnem, takoj po oglasih, Daj, gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z Bojanom Travnom. Zdaj, Bojan, vem, da je to nehvaležno, ne? Ocenjevanje kolegov ali pa posameznih oddaj. Ne? Zdaj, ko pogledaš nazaj, ne? Kako bi recimo ocenil svet na kanalu, a ne? Recimo, zdaj, potem, ker nisi ti več tam bovedin, kako te zdaj, recimo, ne? Mislim, jaz bom povedal o ambiciji, a ne? Jaz moram reči, da so to logiko zelo dobro usvojili in sem vesel, da so se naučili tega delati. Ambicija pa bila, da... Vodele... Bom rekel, ta tehnika je ostala ista, ne, tist, ki si prej razlagal. Ja, popolno tek, mene. Tek za tačanje. Tek pa live stand-up, kar tako ustvarjanje drame in podobno. Ampak se mi zdi, da pri vsebini so malo znižali ta nivo, a ne? Vse to je logično, a ne? In se mi zdi, da niso dozoreli tako, kot je bila... Nivo, vsebine v tem smislu, a ne, sej, meni se zdi prav, da imaš, se mi zdi izjemno pomembno, da imaš neke ljudske zgodbe pa tako, ampak mi smo takrat potem že začeli ustvarjati, veliko smo bili gospodarskega kriminala, relevantnih političnih gospodarskih tem, tega zdaj zmanjkuje tam noter, ne, je bolj na nivoju te neke ljudskosti in škoda je, ne, da ta ekipa zdaj nima teh ambicij, da bi to postavila nazaj. Tako se mi zdi, zelo, jaz bi tako rekel, slovenske novice na televiziji. Ja, no, tako, ja. V tem smislu, ja, vse verjetno je bilo to mišljeno, ne, že od samega začetka. Aha, misli ti presenetel, kako? Ja, ne vem, ja. Ne, da je potem mir v hiši, ne. Kaj se pa dogaja, recimo, zakaj pa Tarča, ne, na tvoji televiziji? Ja. Recimo, ne dosega niti približno take gledanosti, recimo, Pogledi Slovenije. Ne vem, meni, jaz to Tarčo gledam, a ne, zdaj ta Tarča ima toliko teh voditlo, pa veliko mašinerijo ima, tam zelo veliko ljudi sodeluje, mnogo več, kot jih je pri nama. To ni problem v neki tehnologiji, tehniki, denarju? Ne, v denarju sploh ni problem. Se mi zdi, da ta oddaja danes precej več stane, kot je najna, vključno z najnimi honorari, v katerih so se vsi več čas sprašvali. No, to smo že razčistili, ja, tako da ne bomo to znova več, Ampak, kle, jaz mislim, da je potrebno malo več znanja, malo več tega občutka, kaj je tema. A ne? Pa kaj odpirati, pa kako odpirati, pa na kakšen način odpirati. Se veš, sej ne, informacije so za bolj... Za finese gre, ne? Za finese gre, ne? In potem, kako ti se ene teme lotati. A ne? Zdaj, mi vsi vemo, da je problem v zdravstvu, zdaj pa kako se zdaj ti tega zdravstva lotiš, kaj zdaj ti hočeš povedati. A ne? Klej zdaj, koliko zdaj ti v tem veš v resnici, ali pa greš po nekem površju, ne? To, kar zdaj že vsi vemo. Ne? Pa no, mene tudi, recimo, pač mene kot gledalca, recimo tudi načeloma moti, ne? To, da se pač eni in isti voditelji pojavljajo v različnih oddajah. Ne? Ker se bi da voditelj mora nekaj personificirati neko oddajo. Ne? Ja, to je zagotovo. Pa tudi čas mora imeti, da se priprav, pa da res uložil tisto oddajo. Ampak se to so ti neki voditelji s kilometrino. Sej,
ne, v resnici ne bi smel biti problem. Ne, to so ljudje, ki se spoznajo to na temo. To je to ne dvom, ne bi smel. Ampak ne gre, jaz mislim, da niti ne, sej Tarča bi po sebini lahko imela svoj obraz. Ampak kaj se mi zdi pri izboru, pa načinu obdelave tem, da niso ambiciozni, oziroma verjetno nimajo nekega znanja, da bi to. Ne, ker konc koncev televizije smo ljudje, ja, veš. Mi lahko naredimo tisoče enih konceptov, jaz zdaj lahko narediva krasen koncept za nek informativni program na tej televiziji, ampak kdo pa pol to na koncu dela, ne, s kakšnimi miselnimi tokovi, kdo so ti ljudje, ki to stvarajo, tukaj je pol problema. Ne. Mi si lahko vse na papirju zmislimo format, pa ga naredimo. Ne. Če bi zdaj mogel, recimo, bi bil kakšen kvizo, pa bi recimo to prosto, da oceniš, recimo, pa zbereš tri najboljše slovenske televizijske novinarje, ne? V različnih televizijah. Za koga bi se, recimo, ti odločil? Informativnega programa, mislim. No, jej. Ja, tu no, sem pa malo zdaj presenečen. Mislim, ti mogo dati vprašan naprej. Ne? Ja, ja, ja. Televizijskih novinarjev. Recimo na dokumentarnem področju, a ne, kakorkoli že obračaš, pa ker je moja prijateljica, ne samo zato, ker je moja prijateljica, pa vem, koliko se trudi, a ne, je recimo Malica Janežič Ambrožič. Se mi zdi, da je izjemno talentirana za dokumentarce, a ne, in za to tujino in se mi zdi, da jo premalo pošiljamo ven, da je boljše, da ne bi bila toliko v studiju voditeljca, ampak da, ker je tudi poliglot, ne, problem slovenskih novinarjev je, da ne govorijo tujih jezikov. Da bi nam več tega sveta prinašala sem noter. Ne? Potem recimo na svetu na kanalu, a se mi zdi Mirko Majer od političnih novinarjev izjemno pronicljiv in je še vedno. Potem pa recimo, da bo z vsake televizije, ne? Mislim, kar je, ne? Tam na tem, recimo na tem Pop TV-ju, Je pa tako, a ne, da če bi rekel, da recimo se mi zdi Petra Krčmar dobra voditeljca in tudi pronicljiva novinarka, a ne, in tudi ima občutek za zgodbo, pa ne zaradi tega, ker je moja prijateljica, pa tudi zaradi tega, ker sva ista generacija, se mi zdi, da tudi to mlado garnituro novinarjev zelo lepo pele in jim mentorira. No, recimo to so trije ljudje, ki bi mi jaz ta trenutek rekel. Koliko časa pa ta, kako bi rekel, vek ali pa delovna doba nekega novinarja, poročevalca recimo na terenu? Ja, lahko... Vsi se mi zdi, da si nekako po dveh, treh letih že zaželijo nekih uredniških mest. Ne, ja, neverjeten. Ne, in pa v tujini je, ne, ja. Starejši si, boljši si, ne, in seveda ne moraš s tem nekim tempom delati, potem imaš tam neke purše, ki ti pač hodijo na kakšne tiskovne konference, ampak je tacga. Ampak to je pri nas neverjeten, kako hoče biti potem vsi voditelji, a ne, tudi mene so sprašvali, pa bi bil voditelj, ne, vse, ne, pa če me zanima biti novinar, ne. Jaz mislim, da bi mogla biti življenjska doba. Daljša je pa seveda to dražje. In to je problem teh naših hiš, ne, ker seveda ti danes ne greš za 500 evrov delati, ne, rač, počneš kaj drugega, ampak to je treba plačati. To je resen poklic in je treba to plačati, ker je to slabo plačan posel reportera, ne, bit je pa zelo zahteven, so pa to neki mladi ljudje ves čas, ne, pravim se izdele v zadnjih desetih letih, se menjavajo generacije in to sploh vidiš na tiskovnih konferencah, ki ljudje sploh ne vejo, kaj sprašujejo ali pa prepirajo z mobitelov, ki jim uredniki nekaj naročijo in sploh ne vejo, kakšno je to vprašanje in kakšen je odgovor, ne, ker je to izrazito slab plačan posel in je potem tukaj neka potrošna roba, ne. In tukaj jaz mislim, da je to kar problem, no. To nisem razumel, kako z uredniki, z mobiteli. A nisi nikoli opazil? Nisem tega razumel. Ja, ljudje recimo so, kako ne, ljudje gledajo, recimo uredniki gledajo po pisarnah prek tega vladnega spleta novinarska konferenco vlade in potem pride, nisi bil že dolg časa, ne, na vladi, ne, po ne, moje. Ne, na vladi sem že bil, nisem bil na tiskovni konferenci vlade, ja, da se o tem govorim, ne. In potem ti pač mlad novinar dobi že med, ne, ker to tam neko uredniško vprašanje po SMS-u in potem to vpraša, ne, pa ne ve, kaj sprašuje, a ne, ker se vidi, da ne ve. Se tako si tudi med dati uviš vsako nekakšno vprašanje postavlja med vodom. Ja, jaz sem tam igral producentsko vlogo, ne. Aha, in si... Ja. Je bilo seveda jasno, ne, mi da sem imela neko skripto, to je vendarle tedenski pogon, bil pa tam 12 gostov in je to bilo nekaj normalnega, da sem se zelo veliko med oglasi pogovarjala, pa kdaj sem ga usmeril, pa kakšen podatek dal. Mislim, tam sem imel to producentsko vlogo pol še kasnej v režiji, a ne, nekaj, kar je običajnega. Evo, 3 minute še imam, me opozarja, ampak... Ja. Škoda, ko bi se še rad malo pogovarjal o novinarstvu, ampak vse ne moram to končati, ker te še moram vprašati, ali ni škoda, da tešno novinar, kot si ti, ne, ki ga jaz sicer zelo cenim, ne, odhaja v... V politiko, ne? Pazi, in to v lokalno politiko, ja, ne? Ja, predvsem ne grem, ne, lokalna politika ni resna. Bo za župana Bohinja, ja, veseli, ni resna politika, ne, ker pločniki v resnici, ne. Ampak pa začne z kakšnim političnim stresom, ne zbirajo levih pa desnih, da to razčistva, ne. Levi otrok pa desnih, pa črnih, pa rdečih, ne, pločniki, ki jih mora zgraditi v svojem lastnem okolju.
polju, a ne, ne zbirajo otrok, ne, ampak zbijajo avtomobili tako otroke komunistov, pa otroke domobrancov. Zato je tukaj, ne, ne gre za, hoče za več, politiko. Kaj, kaj te vleče tja? Oblast? Odgovornost, ne, odgovornost ne. Do kraja. Zaradi tega, ker če se jaz hočem v tem kraju, v kraju, v tem našem Bohinju postarati, a ne, in bom se postaral, potem hočem živeti v enem urejenem okolju, ne, ki bo zgledal tako kot v Avstriji, ki bo zgledal tako kot v Švici in ni nikakršnega razloga, da ne bi, s tem potencialom, ki ga ima. Ne. In bom vesel, če boš, zdaj pa bom, ne, zdaj že tako mal, in bom vesel, recimo, da bo po dveh mandatih, a ne, če nam ta zgodba uspe, in jaz mislim, da je to pol dva mandata, tam čez 10 let, če boš ti imel še vdajo, ne, povabo pa boš rekel, a ni škoda, ne, da, da, da greš pa tako fajn, že pa si bil si ta bohem. Zdaj greš nazaj novinarstvo, kako? Ja, da greš pa nazaj novinarstvo, ne bi rad bil še en mandat, bohem je danes čist drugačen. To se pravi, ti imaš kaj, tvoja, tvoj volilni slogan, ne, bo, ne, je Bohinj moj dom, kako? Ne? Ne, to je naslov revije, drugač pa nas, naš slogan je Bohinj je lahko boljši, za njim, to jaz moram povedati, da nisem sam, a ne, mi smo se to že 4 leta pogovarjali z neko generacijsko ekipo, mojih prijateljev, znancov in ljudi, ki se nam zdaj tudi preklapljajo, je pač čas za novo generacijo. To je nek naraven red, to so ljudje, ta ekipa, ki je skupaj z mano, so to neki izobraženi ljudje, eni delajo v dolini, drugi se vozijo vsak dan ven, so polni znanja, izkušenj in se mi zdi, da lahko poskrbimo za to, da bomo kvaliteto življenja dvignili. Če prav ta, pa če eni pravijo, da ta zdajšnji župan, ne, Franc Kama, je nevaren nasprotnik, ne? Ja, seveda ne, ampak se ne gre za nasprotje, gre za predvsem za to, da bi bilo nasprotni, gre za to, da mi Bohincem pokažemo, mislim, da se da. Težko ga bo premagati, mislim. Ja, verjetno, ja, si predstavljam, ampak jaz mislim, da, da bodo Bohinci razumeli to našo zgodbo, da bodo razumeli, kaj, kaj mi hočemo, kakšno novo pot, drugačno pot in, da, in mi trdimo, da se stvari dajo urediti. A ne? Da se dajo projekti narediti, da, da bi Bohinj zgledal tako kot... In kaj to bo zdaj, kakšna lista, bojna travna, kako? Ne, mi smo si, bo neodvisna lista, seveda, ne, jasno, potem, ko bo enkrat čas za to, ko bodo lokalne volitve. Zdaj smo pa mi v nekem procesu, tej predkampanji, spravim, ko hočemo ljudi zbuditi, motivirati, jim dati nek optimizem, ker problem te, ne, tako kot Bohinja, kot Slovenija, je ta neka apetija, se se nič ne da, da se, a ne, in pokazati pozitivne zglede, tako v Sloveniji, tako recimo v Avstriji, v Švici, predvsem zato, ker imamo mi ta potencial. Da vse generacije živijo zelo kvalitetno. Ja, super, da bo zdržal, ne, če boš izvoljen, potem res kakšen mandat, pa dva, bo res kakšen prijav, KPK, zdrava, ni razloga, tako, ne? Ni razloga. Ja, seveda, mi smo na Pop TV-ju dober denar služili in takrat sem si domačijo obnovo, hišo obnovo, tako da nimam nekakršne potrebe. Končno enega novinarja, ki reče, da je dobro, da je nekaj zaslužil. Ne? Seveda smo dobro služili, ja. Bojan, si želim veliko, hvala, da si prišel v studio, ja, želim ti veliko uspeha, jesen na volitvah, ne, ampak vse se bomo še prej kaj videli. Ja, hvala lepa. Dajo gledalci, gledalci, to je bilo za danes vse, vidimo se prihodnji teden v istem času. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar.